Dobrodošli v novicah. Poslanska skupina SDS bo danes vložila zahtevo za razrešitev predsednice državnega zbora Urške Klakočar Zupančič. Očitajo ji ponavljajoče kršenje poslovnika državnega zbora, ustave, zakonov in neprimernega vedenja. Podpise k predlogu SDS za njeno razrešitev bo zagotovo prispevalo 8 poslancev NSI. Medtem pa iz poslanske skupine Svoboda sporočajo, da ima predsednica državnega zbora njihovo popolno zaupanje in podporo poslanske skupine. Namerni zlorabi te poslovniške določbe smo bili strani predsednice državnega zbora magistre Urške Klakočar Zupančič prvič priča junija letos, ko je za potrebe predvolilne kampanje Gibanja svobode izsilila hitro priznanje Palestine. In priča smo ji tokrat ponovno. Predsednica državnega zbora, bivša sodnica, ki so jo večkrat polna usta pravne države, po drugi strani iz svojega osebnega prepričanja eklatantno in zlonamerno krši poslovnik državnega zbora, ki je poznan tudi kot tako imenovana mala ustava. Nikoli v samostojni Sloveniji in v tem parlamentu nismo bili priča tako očitnim zlorabam poslovnika in kršenju parlamentarne prakse kot pod sedanjim vodstvom in vladavino svobode. Predsednica bi morala biti prva med enakimi, prva, ki bi morala spoštovati pravne norme ter poslovnik državnega zbora. A žal vidimo, da temu ni tako. Prepričani smo, da njena dejanja v teh dveh letih in pol dokazujejo, da ni primerna za vodenje državnega zbora. Po sodbi upravnega sodišča, ki je ugotovilo kršitev v postopku imenovanja generalnega direktorja policije Senada Jušića, so v NSI pripravili interpelacijo zoper notranjega ministra Boštjana Poklukarja in jo v sopodpis ponudili poslancem SDS ter nepovezanim poslancem Anžetu Logarju, Evi Irgl in Dejanu Kalohu. Seznam očitkov je dolg. Neukrepanje ob ugotovitvi nepravilnosti pri imenovanju generalnega direktorja policije Senada Jušića, nepravilnosti v Centru za varovanje in zaščito ter nasilje na območjih z romskim prebivalstvom. Poslanka Vida Čadonič Špelič je ocenila, da bi moral minister oditi sam. Vendar se je v teh dveh letih veliko, da ne rečem ogromno, spremenilo. Nihče, ampak res nihče, ni računal, da bo svoboda tako brezsramno za veliko žlico zajemala oblast in pri tem kršila vso zakonodajo. Eno je imeti oblast, nastavljati svoje ljudi, nastavljati ljudi v kabinete, izbirati najbolj kompetentne ljudi, tudi če so ti politično bliže kot drugi. Drugo pa je kršiti zakonodajo, kajti zdaj smo že prišli na točko, ko že kršimo osnovne človekove pravice, ki sem jih že prej naštela, naj še enkrat. To so pravice najprej zaposlenih na policiji, to so pravice omenjene tožilke, to so na vse zadnje tudi pravice vseh nas, zaradi katerih oni tam so. In mi z to interpelacijo dejansko želimo povedati, da je čas, da bo moral nekdo prevzeti odgovornost. Kaj pomeni prevzeti odgovornost? Da bo odšel in da bo na to mesto prišel nekdo, ki bo znal delovati v skladu z predpisi. S tem dejansko pozivamo ministra Poklukarja na odgovornost. Pozivamo, naj takoj vrne ugled policiji, in gre v nov javni razpis, kar pravijo tudi ugledni strokovnjaki. In pozivamo ga, naj odstopi. Preden ga odstopi državni zbor. Nadaljujemo z incidentom, ki se je 12. septembra zgodil na osnovni šoli Šentrnej. 2 meseca in pol po tem, ko je oče enega od učencev osnovne šole fizično obračunal z enim izmed učencev, je policija po zaključeni preiskavi na tožilstvo vložila kazensko ovadbo zoper očeta. Ovaden je zaradi nasilništva nad učencem in učiteljico, ki je posegla vmes. Dogodek je med drugim sprožil protest krajanov, ki so na shodu konec septembra
očeta učenca podprli, ob tem pa opozorili na domnevno nasilje, ki naj bi ga bili posamezni učenci deležni strani nekaterih romskih učencev. Ob tem so bili kritični do vodstva šole, ki da naj bi nasilje pometalo pod preprogo. Nasilje med migranti ne pojenja. V Ljubljani sta se prejšnji teden stepli dve skupini migrantov. Zatem naj bi bil migrantu, ki je sodeloval v pretepu, izrečen tudi plačilni nalog. Kasneje pa naj bi se še isti večer enega od sodelujočih našlo mrtvega v Ljubljanici. Policija pravi, da do sedaj zbrano obvestila kažejo, da smrt utopljene osebe ne predstavlja posledice kaznivega dejanja. Ko če pravijo, kaže, da je šlo za nesrečo oziroma padec osebe v reko. V zvezi s kršitvijo javnega reda in miru pa so pojasnili, da je bilo zaznano prerivanje več oseb. Dva policista sta po njihovih besedah tekom patruliranja zaznala prerivanje in pretepanje šestih oseb, ki so se ob pozivu policistov naj s kršitvijo javnega reda in miru prenehajo, razbežale. Enega izmed kršiteljev, alžirskega državljana, je policistoma uspelo zadržati. Zoper slednjega pa se vodi postopek o prekršku. Danes bo vlada po napovedih obravnavala predlog zakona, s katerim bo predvidoma določen režim obratovanja termoelektrarne Šoštanj v prihodnjih letih, ko naj bi elektrarna v izogib stečaju primarno zagotavljala toploto za daljinsko ogrevanje v Šaleški dolini. Predlog zakona naj bi bil po nekaterih informacijah predvsej spremenjen glede na osnutek, ki je bil oktobra v javni obravnavi. Kakšne bodo nove rešitve na Ministrstvu za okolje, podnebje in energijo v sredo niso mogli povedati. Dejali so, da so vsebino usklajevali na podlagi predvsej nasprotujočih si pripomb različnih deležnikov. Poglejmo še vreme. Danes bo pretežno oblačno, proti večeru bo deževalo, jutri bo na zahodu jasno, na vzhodu pa bo več oblačnosti. Danes bo precej oblačno, čez dan bo prehodno zapihal jugozahodni veter, ob katerem lahko ponekod rosi ali rahlo dežuje. Popovdne in proti večeru bodo rahle padavine zajele večji del Slovenije. Najvišje dnevne temperature bodo od 7 do 14 stopinj Celzija. V drugem delu noči se bo delno razjasnilo, po kotlinah osrednje Slovenije bo marsikje nastala megla. Najnižje jutranje temperature bodo od minus 2 do 3, v alpskih dolinah in mraziščih Notranjske do minus 5, ob morju okoli 6 stopinj. Jutri bo več jasnine na zahodu in več oblakov na vzhodu države. Po kotlinah osrednje Slovenije bo zjutraj in del dopoldneva megleno. Na Primorskem bo pihala šibka burja. Najvišje dnevne temperature bodo od 5 do 10, na Primorskem do 13 stopinj Celzija. Hvala za vašo pozornost, toliko za enkrat. Spremljajte nas še naprej, z vami bomo zopet ob 17. uri. Nasvidenje.